V četrtek so se v Hrastniku na svojem rednem občnem zboru zbrali zasavski brigadirji. Občnega zbora sta se udeležila tudi predsednik Zveze brigadirjev Slovenije Koloman Lajnščak in hrastniški župan Miran Jerič. Predsednik kluba zasavskih brigadirjev pa je povedal. Z tega programa je največji zalogaj, ki smo si ga zadali za drugo leto, izdelava pisne publikacije o mladinskem prostovoljnem delu v Zasavju od obdobja po drugi svetovni vojni pa vse do leta 90, ko so se dejansko mladinske delne akcije v znanih oblikah zaključile prav z Zvezno mladinsko delno akcijo Zasavje 88-89-90 v Hrastniku. Ja, naše članstvo je kar množično, nas je že trenutno po spisku 96, občnih zborov se nas udeležuje približno polovica, v aktivnostih pa seveda sodeluje tretjina.